Jaz sem Benjamin Siter, prihajam iz Krškega in ko sem bil manjši, sem zgledal drugač, verjamete ali pa ne. Sem zgledal takole, čisto začetka sem nekako takole približno zgledal. Kje si daj? Tak, ja. Evo ga, tukaj na sredini, tale mali fifek. In že ati pa mami, ko sta bila študenta, sta nekako ratala malo čudna, ker sta se zaljubila med sabo, pa zaljubila sta se v Jezusa. In ko sem jaz odraščal, je bilo pri nas doma svetopismo zelo pomembno in ko sem prišel v osnovno šolo, bil sem najstarejši od štirih otrok, ko sem prišel v osnovno šolo, kako bi rekel, adi smolar za mene, kaj sem bil? Neprilagojen, sem bil malo čuden. Ko sem bil star 5 let, zdaj bo kmalo Miklavš, pa dedek Mraz, pa Božiček, pa tako naprej, ne? Ko sem bil star 5 let, sem se tako enkrat igral z avtočki, pa sem prišel do Atija, pa sem rekel, Ati, poslušaj, koga imaš pa ti rajši, Miklavža ali dedka Mraza? Božička, takrat v Jugoslaviji še nismo poznali. Pa rekel, ja, jaz veš, vedno imam pa rajši Miklavža, ker Miklavž ima rad Jezusa. Ok, pa sem se šel naprej igrati z avtočki, pa sem prišel do njega, pa sem rekel, Ati, veš kaj sem ti pa nimaš prav, ker Jezus ima pa oba enako rad. Ok, toliko sem bil jaz crkven, pa Jezusov, pa tako, pa čudni. Ker jaz sem potem to začel tudi s svojim sošolcem govoriti. Jaz sem bil čudni. In me niso bih najbolj sprejeli. In vete, komu sem jaz to malo tudi zameril? Jezus. Bog. In sem, kljub temu, da sem bil še vedno priden, kdo je tvele ministrant? Ali pa bil ministrant? Eden sam. Še kjer dva. Ministrant kad? Ok, nekaj vas je. Kdo edini pravilno drži na tej sliki roke? Ta prva vrsta levi, ne? Najbolj pravilno, ne? Kdo je to? Yeah. Ok. Tle sem bil pol tudi v mladinskih skupinah in ko sem takole odraščal, ne, so se mi počas začela porajati taka vprašanja. Malo tudi že pri birbi. Recimo, zakaj grem jaz pri birbi? Pa zdaj tudi vas vprašam, zakaj grete pri birbi? A grete zaradi potra pa zaradi mat? Ali pa zaradi babice, ali grete mogoče zato, da bote dobili kakšno cool darilo. Ja, ne, mrz bi to tudi zaradi tega, ja. Ali grete punce mogoče zato, da so te vas crkveno poročile, ker je to pač itak najlepša poroka, kar jih postaja. A vidite, s čim je povezan to, da grete vi danes v birbi? Ne danes, letos, ali pa drug let. Vidite, s čim je to povezan? Z vesoljem. Ok. Zakaj je z vesoljem? Zaradi tega, gledajte, tale pika tlele, ki jo vidite, je sonček. Naš sonček. In bolj tisti krogec okrog je predstavlja večino planetov, ki smo jih do danes našli. To je približno 300 svetlobnih let od Sonca. Naše vesolje, v katerem živimo, je tako enormno, da si tega sploh niti približno ne znamo predstavljati. Mlečna cesta, galaksija, katere del smo, pravijo astronomi, da ima približno 1 milijardo planetov. Pol je pa tako približno, na pamet rečeno, še 1 milijarda takih galaksij. Ok? In gledajte, ko je, če pač teorija Big Bang velikega poka drži, potem se je vesolje začelo širiti pri eno točno določeni hitrosti. Če bi se mečkem hitreje vse skupaj razletelo ali pa mečkem počasneje, bi se stvari ali razpršile ali bi pa postala ena ogromna gmota. Ne bi mogli sploh nastati planeti, na katerih del smo. Ali pa če zdaj, ne, in se pravi imamo potem tukaj, to so v bistvu tako ene take slike galaksij s Hubblevim teleskopom slikanje. In se človek kar zelo popraša, pismo pa res. Kako to, da se Bog obstaja? In če gremo iz tega makrokozmosa, iz tega velikega vesolja na mikrokozmos, potem se lahko tudi na ta način vprašamo, kako to, da se Bog smo. Moja neža, ščirkica, ki je zdaj v 3. razredu, vam danes že zna povedati, kaj je to. Kaj je to? Spermije, ne? Semenčice, ki oblegajo jajčice. In eno od teh semenčic bo oplodilo to jajčice. Kako to? Da si danes tle. A veš, koliko sta se imela ati pa mami rada? Pa si klih ti rada, ali pa ti rada.
A veš, kolikrat sta se imela rada ati pa mami od tvojega atija pa od mami? Pa za nazaj, pa nazaj, pa nazaj, pa nazaj. Kakšna je možnost, da sem jaz ali pa da ste vi danes tle? Ja, je zelo, zelo, zelo mala. Ne obstaja potenca, na katero bi dali. Kako majhne so te možnosti? Ampak vse smo tukaj. Nekdo nas je danes poklical v to bivanje. In obstajajo eni zanimivi ljudje na svetu, ki se jim reče ateisti, pravijo, da ni Boga, in dajo to celo na reklame, tako kot so pred parimi leti v Londonu dali na en avtobus, ne, na veliko avtobusov, so dali takšen oglas. There's probably no God, now stop worrying and enjoy your life. Se pravi, Bog verjetno ne obstaja, zato nehaj skrbeti, češ kdo te bo štrafo, ne, in uživaj svoje življenje. Mislim, ampak to res drži. Kako je pa potem tisti Big Bang ali pa karkoli, kako to, da sploh karkoli obstaja? Kako to, da jaz obstajam, če ni Boga? In, če naj uživam svoje življenje, kdaj ga naj uživam? V redu, ta restric ga lahko uživa, ker ima ful denarja, pa hišo oblagodi komo, pa ne vem kaže vse. Ampak gledaj, tudi on ima že sive laske, pa se stara, pa gre počasi k svojemu koncu na tem svetu. Ali pa tale gospodična tudi, ne, mislim. Ali pa še kdo tak, ne? Ker mislimo, da imajo vse. Pa pa, če pogledaš njihov life, pa vidiš eno samo razdejanje. Ogromno enih travm. In, a jaz sploh uživam življenje, ko se mi zgodi kakšna tragedija, tako kot se mi je pred parimi leti, ko sem žagal s cirkularjem, pa mi je pink, skoraj pa stružgalo. Tale je krajši. Levi je krajši, imam srečo, da ga sploh še imam kaj. In ko sem se peril s tistim rešilcem, nisem razmišljal o tem, da verjetno Boga ni, ampak sem bil srečen, da verjamem, da Bog je. Ne? Ko smo na koncu, ne razmišljamo o tem, kaka sreča je, da Boga ni. Takrat razmišljamo, kaka sreča je, da Bog je. In tako sem razmišljal, lej, to je stara teta, ona normalno, da bo umrla. Vam se zdi to še tako par svetlobnih let oddaljeno od zdaj, a je tako, ker ste ful mladi. Ampak gledajte, prejšnjo nedeljo, 1. november 2015, naša cerkev Leskovec pri Krškem, en kup enega folka odzuni, maša odzune. Zakaj? Pa to ve. Zakaj? Ker je bila cerkev premana? Ne. Ker je bil lep sončen dan? Tudi zato ne. Zato, ker jaz sem bil tisto nedeljo pri dveh svetih mašah, ker bila sem pa z mojo hčerkico, ta mala, Julija, to je ta leva tlele, desna je pa njena prijateljica. In jaz sem bil takole na koru, na levi strani, pol vmes so orgle, na desni so pa pevci in ona je bila z eno mamico pevko, pa s to svojo prijateljico, ki je pri nas prespala, so bile tam. In jaz sem bil tle. In kaj se zgodi? Začne trest, razbijati. Stebri so se dobesedno vidno majali, omet je odpadal. In jaz sem se tlele, pokažem, ne bom kazal. Eno tako oren žlak imam tlele, me še fino boli, ki sem nabil na polno v eno klop. Tista klop se je potem še odpila noter v orkle, tako da je zadomil še dodatno. Ker jaz sem hotel leteti po mojo Tamaro, da jo bom ja čim prej ven iz cerkve spravil. In se letel okrog tistih orgel, in kaj vidim tam, pevci se kot cel plas, kot stampedo dol padajo, eno teto se mogo prijeti, da je niso podrli od zadi, moja ta mala pa tam od zadi, za 15 ljudmi. In se hotel tam stati in jo dobiti, pa mi je ena opila, jaz ti jo prinesel, veš dol. In se se mogo makniti in sem laufal dol po štengah in pridem dol in stojim dol na dnu šteng in čakam, da bi ta otrok prišel dol. In tiste 5 sekund, ko so vse trese, vete, koliko je bilo tistih 5 sekund dolgi, da se ti zmeša, kje si zdaj? In pol končno si me dugo in smo škotila ven, si si mislil, pa pismo, moj Bog, da bi ona zdaj tukaj notar stala, meni otrok, pa, da se je bi kaj zgodil. Folk je bil čist bel po glavah in smo pol zaradi varnosti imeli mašo zunaj pri sebi. Ok? Zgodi se lahko kadarkoli. Kadarkoli, karkoli. Ok? Torej, ja, hvala Bogu sem blagoslovljen, imam same babe. Mamico ženo, Sašo, Nežo, Evo pa Julija. In kaj nam bo danes svet prav? Udobje ni nikoli preveč. A res? A to je point life, ali kaj?
Ali pa kaj nam še reče? Kupi to, kupi ono, kupi tretji, kupi peta, kukaj reklame tle, sploh znam dobro šteti. To je naš krški Petrol, mislim pa to je krški, to mi je Ljubljana. Lej, kukaj reklame, ne znamo kaj šteti. Ampak tako je zabogalo, tvoj svet užitka, že naslednja reklama. Šopajo nas, šopajo, non stop. A je tako, da nas šopajo? Ko pitance. Lej, če boš imel dosti znanja, boš lahko srečen. Če boš slučajno zadev na loto, boš lahko bo bogatija verona. A ste kdaj na YouTube video videl, kaj je tako en snemal, pa se pa bogati Veyron odpelil v jezero. Ne še? Napište, bogati Veyron drives into the lake. Najbolj zabavna stvar na svetu. Ok. Kako si šle? Ali pa pravijo, da če boš imel dosti žensk, da boš bolj happy, pa tako naprej. A je tako, to napravo se. Eat, drink and be merry for tomorrow we die. Hedonizem se reče temu vrsti razmišljanja. Hedonizem. In to ni nova stvar, čeprav vam prodajajo, kot da je to nekaj novega. To je od par tavžnih let nazaj na svet. Od grških filozofov naprej. Okay? Ampak kaj, če se ti začnejo kocke v življenju se suvati? Na kaj boš potem stavil svoje zaupanje? Ste že slišali za tole, ste videli, ne? Znate. Kdo je napisal Narnijo? Tolkien? Ne. Njegov prijatelj. C.S. Lewis. In C.S. Lewis je rekel tole. Krščanstvo je trditev, ki je, če je lažna, brez pomena. Če pa je resnična, pa je neskončnega pomena, ne more biti pa neki vmes. In to sem tudi jaz, ko sem bil v vaših letih, začel izkušati. Ker mi je krščanstvo začelo jeti na jedra. Totalno. Sem rekel, kdo je ta tip, ki je živel 2000 km stran, pred 2000 leti, jaz moram pa don zaradi njega tle premašiti tičati. Jaz se moram pa zaradi njega učiti tistih 600 nekaj, ki tistih vprašanj na koncu učbenika. Koliko je vprašanj? Koliko? Ok, velikih je, ne? Zaradi njega je to, vedem? On je kriv. Kako to, da je on kriv, zato da moramo se mi danes učiti 192 tako vprašanje? Pa ni imel svoje vojske, pa ni imel denarja, pa je vendar osvojil celotni svet. Ko sem začel se zanimati za te stvari, sem rekel tako, zaradi fotra pa zaradi mrt nočem več hoditi kmaš. Če bom hodil zaradi sebe, zaradi tega, ker bom jaz ugotovil, da je to res. In sem začel raziskovati tisti temeljni, glavni vir, novo zavezo, Sveto pismo, kjer piše o Jezusu. In kaj sem začel ugotavljati? Čeprav so mi rekli v šoli, da je Sveto pismo pravljica za pač otročke in tako naprej, sem jaz ugotavljal, da je nova zaveza presenetljivo verodostojna. Če jo primerjamo z ostalimi knjigami iz tistega cajta, za kjer ga od teh ste že slišali, za Platona ste slišali, ne? Ja? Ali pa Homerja. Dobro, ampak dajmo Platona vzeti. Recimo, Platon je bil napisan 400 let pred Kristusom. In če hočemo ugotoviti, kako verodostojno je tisto, kar imamo danes od njega, moramo pogledati, kaj sploh obstaja na svetu danes, ne? In obstaja dejansko 7 knjig, 7 kopij Platona, ki pa so šele iz leta okrog 900 po Kristusu. Se pravi med tistim, kar je bilo originalno in tistim, kar imamo danes, je ta už 300 let lufta. Pa nobeden ne reče, da Platon kot tekst ni verodostojen. V nobeni šoli pa ste bojo o tem učili. Kako je pa z novo zavezo? Jezus, kot vemo, je bil rojen 4 leta pred Kristusom, ne? Se pravi, ko so postavili, kdaj so, se pravi, naše štetje, so se večkrat zmotili in je dejansko Jezus bil rojen par let prej. Ampak dobro, če je umrl leta 30. Leta 45. prvega stoletja imamo že prva zapisana Pavlova pisma, potem kmalo imamo Markov evangelij in ostale 4 sinoptične evangelije, najkasneje do leta 90. To pomeni, da je največ 70-60 let preteklo od takrat, ko se je stvar zgodila, do takrat, ko je bilo dejansko kaj napisanega. In prve odlomke, tako kot ste prej videli, imamo že iz leta 114, 50 let kasneje in obstajajo danes. In potem celotne knjige imamo iz leta 200, torej stvar drži kot pripita. Je verodostojna, da vam nakratko povem.
Nova zaveza je nastala že zelo, zelo, zelo zgodaj in so to prve priče. In tisti drugi evangeliji, ki jih omenjajo Judo, pa ne vem kakšni še drugi, so kasnejšega nastanka in je čisto očitno, da nimajo veze s tistimi tipi, ki so takrat z Jezusom okrog hodili. Nova zaveza pa jo ima. In to so pričevalci, oziroma kot primer Markovega evangelija, Marko je bil učenc od apostola Petra in je v bistvu skoraj dobesedno zapisal to, kar je Peter govoril. Tako zelo na grobo je napisano to v grščini, po domače bi rekel. In tako je Marko se to zapisal. Matej pa Luka pa te so bili pol malo bolj nobel, Janez je bil pa sam z Jezusom. Se pravi, so bili to očividci besede, očividci tega tipa, ki je takrat živel. V kateri državi je živel? Katera dežela? Kaj je bil porodov? Kaj je bil? Ha? Kaj je bil musliman? Ni bil musliman. Muslimani so ratali šele 700 let kasneje. Ni bil musliman. Kaj je bil Jezus porodov katerega rodu? Izrael. Ja, živel je v Izraelu, judovskega rodu je bil. In kaj je bilo najbolj pomembna stvar za Jude? Po čem so se oni razlikovali od ostalih narodov? Točno. Vsi ostali, če bi jim dodal še enega Boga, nič hudega. Ostali so rekli Judom, da so ateisti, da so neverni, ki imajo itak samo enega Boga. Za Jude je bila pa ta glavna stvar to, da imajo samo enega Boga. Jaz, poslušaj, Šema, Izrael, jaz, Bog, tvoj Bog, sem Bog edini, ne? Ne imej drugih Bogov, poleg mene je prva zapoved. Pa se bo pojavil ta tip Jezus iz Nazareta. In kaj začne govoriti? Govoriti začne stvari, ki jih ni govoril noben drug verski učitelj. Niti Buda, niti Mohamed, niti Konfuci niso zase nikoli rekli, da so Bog. Nikoli. Jezus je govoril pa takve stvari. Jaz in oče so eno. Jaz sem luč sveta, kdor hodi za menoj, ne bo hodil temi, temveč bo imel luč življenja, jaz sem pot resnice življenja, bih če ne pride očetu drugače kot po meni. In če bi zdaj to jaz danes govoril, kam bi me peljali, v Hrastovec, ali pa v Vojnik, direkta. A je to? Tam pa je bilo to najhujše bogokletje. Nisi mogel reči hujšega, kot da si ti Bog. Ampak Judje so to zelo dobro razumeli, ko je Jezus to govoril o sebi. Oni so ga želeli kamenjati. Kamenjanje je bila kazen po Mojzesovi postavi za tistega, ki je govoril take stvari. Imam še en slajd, nekaj pa ga ni zajel vnes. Ok. Se pravi, kamenjanje je bila tista kazen, ki so jo doživeli bogokleteži. In kaj je bil še drugi znak? Predrgali so svoja oblačila. Kaj potrebujemo še priče, rekel tisti veliki duhovnik, na sojenju Jezusu. Saj smo slišali bogokletje. Se pravi, če vam kdo reče, da je bil Jezus samo fajn človek, dober tip, to ne gre. Jezus nikakor ni mogel biti samo dober tip. Ali bil resnično Bog, ali bil pa žleh, pa je folk za nalač zavajal, ali bil pa za okolje. Ok? Ampak če ti kjerkoli ateista danes vprašaš, noben ne bo rekel, da je bil Jezus za okolje. Vsi bojo rekli, da je bil Jezus za kul. Samo cerkev je danes svalila reče, a ne? Se pravi, vsi ga imajo za nekega velikega verskega učitelja. Pa mu povejte, ne, posluši, Jezus je skozi govoril, da je Bog. Se pravi, kaj pa, ali je bil res ali ni bil? Če je bil, ne to dokaže, ne? No in je dokazal. Izpolnil je več kot 300 prerok iz stare zaveze. In glavna stvar, seveda je delo tudi čude že tako zabajdovi, ne? In ta folk takrat poslušte, vsi niso bili butasti, vsi so vedeli, kdaj je čudež rato, pa kdaj ni. Halo. Ne? In vedeli so tudi, da je bilo njegovo ustajenje čudež. Danes nekateri frajeri rečejo, ok, ustajenje je mit, ustajenje je brez zveze, zgodbica za otroke. Ali res? Res? A si šel kdaj prebrati evangelije, kako je tam ustajenje zapisano, opisano? No in bolj pravijo takole, a ne? Ja, žal je res, da forenzičnih dokazov nimamo, tudi fotodokumentacije žal ni, a ne, o Jezusovem ustajenju. So bili pa še eni drugi cajte, ne? Ampak za tiste cajte je pa ustajenje najboljš dokazano, kakor je le lahko. Eni pravijo, ne, Jezus v resnici
sploh ni čisto umrl, on je preživel. In ena teorija pravi, da zato, ker je znal jogo, je v hladnem grobu preživel, potem je nekak prišel ven, nekako je sicer si odvalil tisočkilsko ali batonsko skalo, zapečateno, mim stražarja tega ne razumem, ampak je nekak prišel ven in potem so ga učenci videli, so se navdušili nad njim, tako da so bili pripravljeni potem vsi do smrti trditi, da je ostal od mrtvih, mislim, ne potegnil. Vete, kaj pravijo muslimani? Pravijo, da namesto Jezusa je bil v resnici križan nekdo drug, da je Jezus, ker je Bog, ni mogel umreti tako pač bedne smrti, ampak je v resnici naredil, da je Juda Iškariot izgledal kot Jezus, vsi so mislili, da so bili Juda Iškariota, Jezus je bil pa vreden, tako lepo se je zvedal. Zdaj te pa imam, ki si me izdal. Ali kaj? Mislim, come on! Ne potegne. Nobena druga teorija resnično ne potegne. Poleg tega, evangeliji opišejo križenje in tudi iz forenzičnih in arheoloških dokazov vemo, kako je križenje izgledano. Najprej so te pobičali, ne? In vemo, kak, če ste gledali pasion, ne? Tisti, da hodi biči iz kosti, ker so jim rekli liquor, lizač, ker ti je polizala celo kožo iz hrbta, do rebra je prišlo, pa notranje organe so razgaljali s tem. In pa si neso prečni trami, pa so te obesili gor in so te nabili. In kaj, pa so se ti podaljšale, sklepi so se ti tlele raztegnili, roka, komod, dlani. In si zlezel čist naprej in nisi mogel dihati. In si mogel, za vsak vdih si se mogel dvigniti na tistem križu. Ok? In pa se ti je začela vsa tekočina iz organov koncentrirati, seveda brez zraka, brez tekočine, brez vode, se ti je začelo koncentrirati tekočina okrog tega perikardijuma, se pravi ob srčnika, okrog srca, in ti je še tista tekočina začela na srce pritiskati, da se teže, pač, da je srce teže delalo. In potem pač, v glavnem so ljudje na križu umirali zaradi množične odpovedi pač organov, enega za drugim. In ko so prišli tisti stražari in so pogledali one dva tipa zraven, so videli, da sta še živa in so ima potolkli noge, polomili noge zato, da se ne bi mogla dvigovati in vzdihovati več, ne? Po zrak. Njemu tega niso naredili, s tem se je seveda izpolnil na staro zavezna prerokba, da mu ne bodo nobene kosti potrli. In potem je Jezus resnično umrl in so ga resnično prebodli in je tista tekočina šla ven. Ne, on zares umrl. In tudi učenci, lepo vas prosim, učenci, ki nekateri rečejo, da so učenci ukradli trupla, to je tudi en totalni bullshit. Ker so dejansko bili za stražen grob in oni so sami vse napisali, kako zelo prestrašeni so. Kako si niso upali migniti ne ven iz tiste dvorane. Ženske so bile pa najbolj pogumne in oni so dejansko to napisali v evangelije. Mislim, če zmagovalci pišejo zgodovino, a vse pišejo, kako so se bali preproste dekle v tistem ognju kot Peter, na primer. Kaj že pol ure, punce? Oje, no pa sem še 15 minut, pa gremo. Večkaj še počakajte, lejte. Če danes iz mojega predavanja odnesete eno stvar in če se zavedate, kako je vaša birma povezana z vesoljem, je to na ta način. Nekoč je živel Jezus iz Nazareta, ki je zase trdil, da je Bog. In to so trdili tudi njegovi učenci in so za ceno te trditve vsi po vrsti umrli mučeniške smrti. Se pravi, to spremenjeno življenje teh učencev je največji dokaz tega, da je Jezus resnično ostal od mrtvih. Veš, ko smo pri mi v gimnaziji, pa smo se ga šli enkrat v Ljubljano napiti, smo prišli nazaj in smo mogli napisati poročilo o tem, kaj smo tam delali. In naša poročila, ki so nas dali vsaj v svojo sobo, se niso bi najbolj skladali. Človek vsaj pod grožnjo smrtne kazni, če v nekaj ni 100% prepričan, bo spremenil svojo zgodbo. Oni je niso nikoli spremenili. So pa spremenili svoje življenje. Apostol Tomaš, ne, je rekel, ne, jaz ne verjamem, dokler ga ne vidim, pa dokler ne vtaknem prsta v njegove rane, ne. In se je Jezus prikazal. In potem kaj? Pa je Tomaš rekel, Jezus, a ti si pa z jogo preživel, ali kaj? Ne. On je padel na kolena in rekel, moj Gospod in moj Bog. In tudi Jezus mu ni rekel, ej, stari, sem hecu, ne? Jezus je rekel, halo, šele zdaj vidiš. Blagor tisti, ki niso videli,
pa so verovali. Glejte, apostol Pavel je zapisal, da je Jezusa videlo 500 ljudi hkrati. Pravi pa tudi takole, če pa Kristus ni vstal od mrtvih, potem smo mi od vseh ljudi najbolj bedni. In če vi ne verjamete, da je Jezus vstal od mrtvih, in če niste pripravljeni tega raziskati, zelo da danes še ne verjamete, ampak raziščite. Če pa niste pripravljeni raziskati, potem pa ne hodite k Birku. Če pa verjamete, potem pa veste, da je Jezus vstal od mrtvih, da je On resnično Bog, da Bog torej obstaja, da je ustvaril vesolje, da je ustvaril planete, da je ustvaril vsakogar od nas in da te je postavil sem z namenom in da želi biti povezan s teboj v tvojem življenju. Da ti želi govoriti, da ti želi kazati, kam peti v življenju. Lej, tole, če je Bog Bog, če je Jezus resničal tisto, kar je, kaj naredimo kristijani ponovati? Recimo, da se jaz peljem za avtom. Okay. Se peljem, ne? In za cesto vidim, da što pa kdo? Sam Jezus. Jaz se ustavim, a te jaz bi peljem naprej. Jaz se ustavim. In kaj običajno kristijan naredi? Kristijan običajno reče, Jesus, lej, trebe se vse zdravo mene, peljete, kam rečeš? In vozi sam še naprej. Ampak če je res, da je Jezus Bog, tako kaj je rekel, da je, in da danes živi, kako živi, kdo živi v svetu danes? Jezusov sveti duh. Jezusov sveti duh živi v svetu in želi v življenju vsakogar od vas delovati. In ta sveti duh boljš ve, kam ti pelji in šofiraj svoje življenje, ker je Bog, kar te je ustvaril, On ima navodila za uporabo tvoja. Najbolj pametno naredimo, da zaupamo tistemu, ki ima navodila za uporabo. Ok? Se pravi, da povabimo Jezusa v svoje srce, da ga prosimo, da zapolni to luknjo v našem življenju, ko nikdar imamo vsega dosti. Da potrdimo to odločitev, ki so jo ob krstu naredili naši starši in da sprejmemo in se odločimo in rečemo, ok, verjamem, da si vstal od mrtvih, verjamem, da danes živiš, hočem, da deluješ v mojem življenju. Jezus je rekel, glej, stojim pred vrati in trkam, če kdo sliši moj glas in odpre vrati, bom stopil k njemu in večerjal z njim, on pa z menoj. Na teh vratih od zunaj, vete, ni kljuke. Jezus noče na silo odreti naše življenje, On želi v naše življenje vstopati tako, nežno. Je pripravljen priti, ampak to je naš veliki privilegij, da Bog, ki ustvaruje svoje, želi prijateljevati z menoj. To je pol pa res moj najboljši prijatelj lahko. In On to dejansko želi. In On je tist, ki nam lahko pomaga živeti življenje, kjer smo veseli, zadovoljni, kjer vemo, da gremo tako, kaj je prav. In k temu vas jaz vabim, da na tej birmi naredite. Za zaključek bi rad, da skupaj, oziroma takole, kako lahko Jezusa povabite v svoje življenje? Lahko to naredimo zdaj, za demonstracijo, lahko pa ga to povabite recimo enkrat zvečer doma, ko ste sami v posti, preden gledate spati ali pa kakorkoli. Jaz bom tole prebral, potem pa bodo šli še enkrat skozi in če kdo želi, lahko skupaj z mano to prebere, prav? Pa bomo pa zaključili. Okay. Torej, da molite praviti tako, Gospod Jezus, želim te osebno spoznati. Hvala, ker si na križu umrl za moje grehe, odpiram ti vrata svojega življenja in te prosim, da zavzameš središčno mesto v mojem življenju, da prevzameš moj volan. Hočem, da postaneš moj odrešenik in Gospod. Hvala, ker si mi odpustil grehe, ker vem, da tega sam ne morem narediti in mi dal večno življenje. Bodi odslej ti na prestolu mojega življenja in naredi iz mene takšnega človeka, kakršnega ti hočeš. No pa da ima kdor želi lahko zraven z menoj molim. Gospod Jezus, želim te osebno spoznati. Hvala, ker si na križu umrl za moje grehe. Odpiram ti vrata svojega življenja in te prosim,
da ti zavzameš središčno mesto v mojem življenju. Hočem, da postaneš moj odrešenik in Gospod. Hvala, ker si mi odpustil grehe in mi dal večno življenje. Bodi od svoje ti na prestoru mojega življenja, naredi iz mene takšnega človeka, kakršnega ti hočeš. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj vselej in veliko manj. Če začenete danes pustolovščino z Jezusom, vam sem še tole čist za zaključek priporočim, veliko bi vam še lahko povedal, pa bi bilo ful zanimivo, ne bom, kaj imam cajta. Čekajte, Pejte App Store na svojem mobilu, ki ga imate in tako si. Grete na App Store pa poište Bible, oziroma YouVersion je ta aplikacija in notri imate tudi novo zavezo v slovenščini. Ok? In lahko zvečer, preden zaspiš, ali pa ko si pred kakšno kontrolko, ali pa ko si pred kakšno odločitvijo, ali pa kakaj čakaš na kakšen bus ali pa vlak, pa si ta app odpreš in ono, vohunsko, ker nobeden ne ve, da bereš sveto pismo, ne? Prebereš kakšen odlomek iz svetega pisma in prosiš Gospoda Boga, da te nagovori. In on te bo nagovoril, če si zaprt za njega. Zdaj, prebir mi ti bo dal svoje darove svetega duha, s katerimi boš lahko živela, živel krščansko življenje, ki ni iz tvoje moči, ampak iz njegove moči, ki deluje po tebi. Ok? In to je pretty cool. Vredo? Ok, to bi bilo z moje strani vse. Hvala, ker ste bili pridni, fulni, ste poslušali. Čau!